Pa tole zdaj Nwoga, lepo Nwoga in gol! Lepo se je znašel tule Chidera Nwoga. No in gol številka 5 za 23-letnega Nigerica v 21. minuti. Pa gostje vodijo z 1-0. Krasno, krasno se je znašel Nwoga in potem tudi dobro nameril. Tu letale podaja in potem Nwoga lepo je preigral in na koncu tudi odlično zaključil. Takole je žoga mimo Erniše izpadla.